Sem Gregor Ravnik in nastopam na EMI 2018. Moja skladba nosi naslov Zdaj je čas in je delo primorsko-ljubljanske ekipe. Skladba bo všeč poslušalcem, ker je moderna, dobra skladba, gre hitro v uho in se že veselim, da vam jo predstavim na EMI. Na EMO sem se prijavil, ker se želim predstaviti širši slovenski publiki in mislim, da je to pravi oder za to. Tak da mi sledi spomin, a želim vrniti se v tisto noč. Ko bila sva v pravljici, jaz verjamem, da med nama še je moč. Prosiva še zadnjič, to ne bo. Zdaj je čas, stavi se, poglej me v oblast. Tukaj val 202. Zdaj je čas.